Drugo pismo Korinčanom, 8. poglavje. A na znanje vam, bratje, dajemo Božjo milost, ki je dana v makedonskih cirkvah, da ste se kljub mnogim stiskam, v katerih so bili preizkušeni, obilnost njihove radosti in njihova prevelika revščina povzpeli do bogate radodarnosti. Kajti po svoji moči? Da, pričam, čez svojo moč so dali dobrovoljno. Z mnogo prošnjo nas posečte milosti, da se smejo udeležiti službe za svete. In ne samo to, kakor smo upali, marveč sebe so dali najprej Gospodu in nam po Božji volji. Tako da smo zaprosili Tita, da bi, kakor je prej začel, tako tudi dokončal pri vas tudi to milost. Toda, kakor ste v vsem bogati, v veri in besedi in spoznanju in vsake marljivosti in svoje ljubezni do nas, bodite bogati tudi v tej milosti. Ne govorim po zapovedi, temveč da po marljivosti drugih izkusim resničnost vaše ljubezni. Kajti poznate milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, da je, ko je bil bogat, za voljo vas obobožal, da bi vi po njegovem oboštvu obogateli. In v tem vam dajem svet. To je namreč za korist vam, ki ste prvi, od lani, začeli ne samo to delati, ampak tudi hoteti. Sedaj pa dokončajte tudi dejanje. Kakor je bila dobra volja hoteti, tako naj bo tudi izvršitev po tem, kar imate. Kajti če je dobra volja, prijetna je po tem, kar kdo ima, ne po tem, česar nima. Ne mislim namreč, da naj imajo drugi olajšavo ali stisko, temveč po načelu enakosti. Vaša obilnost v sedanjem času naj služi za njihovo pomanjkanje, da bi tudi onih obilnost služila za vaše pomanjkanje, da po enakost, kakor je pisano. Kdor je mnogo nabral, ni imel preobilno, a kdor je malo, mu ni manjkalo. Hvala pa Bogu, ki je dal isto marljivost za vas v Titovo srce, da je našo prošnjo sprejel, a ker je bil sam silno marljiv, je prostovoljno odšel k vam. Poslali pa smo z njim vred brata, čigar hvala zaradi službe v evangeliju je po vseh cirkvah. A ne samo to, ampak cirkve so ga tudi izvolile za našega sopotnika s tem darom, ki ga oskrbujemo za slavo samega Gospoda in v dokaz naše dobre volje. Ogibajoč se tega, da nam kdo ne očita glede te bogate miloščine, ki jo oskrbujemo. Skrbimo namreč za poštenost ne samo pred Gospodom, ampak tudi pred ljudmi. Poslali pa smo z njima vred svojega brata, ki smo ga izkusili v mnogih stvarih mnogokrat, da je marljiv, sedaj pa da je mnogo marljivejši po mnogem zaupanju, ki ga ima do vas. Kar se pa tiče Tita, on je moj tovariš in sodelavec za vas. Kar se tiče naših bratov, ona sta poslanca cerkva, Kristusova slava. Pokažite torej v pričo cerkva do njih dokaz svoje ljubezni in naše hvale z vami.